Natalia wird Cousin Schlachter. Dobar dan, sem rekel. To ni res. Bačo. Čakaj, sam sekundo. Ko nisem še nanko vajen. Ma, hvala, kaj si mi tela povedat? Neki lep ga vidi. Ti si mi tela uvrščil za srečno uvažnjo. Ja. Prav mi bodi, hvala vaši... lepa. Vidi ga, ne, to primce, veš kam. Ne, sem te vrede, imaš ben mehka ti, ali ti zerje kot amotom. Ne. Yes. E, so slišali, koliko cajta si sem peljal z Vrhovel do tle? Koliko ura zdaj? 6.15. 6. točno sem šel. 15 minut, samo. Takaj, samo? Če bijemo ono... Če ne, ma sem mislila, da gre bolj počasi. Slušaj, jaz sem šel lepo 45, sicer ne vem kako, ma vem pa koliko je 50 na uro, ne? Tako da sem lepo uživo, tu je druga važna danes, ki se je naredil, ne? Prvo sem bil na Kozini, ki smo šli na izobraževanje motoristov v sezono, ne? Ker vsak tisti ima motor, bi moral tisti poslušati in pogledati, kaj delijo motori in kaj se zgodi, če žlajfaš na robe in če žlajfaš na prav. Ja. Tako da smo bili tam en dopadan in med vseh udeležencev, ki so bili tam trebali, po vse je bilo kot tega motorja in oni policaji iz Kopra so rekli, dobro, kaj boste zdaj gledali ta trdeč motor, ali ste prišli gledati, kako se mi učimo vaziti. Sorči sem rekel, jaz kaj sve, motor je star in vsi mislijo, da je nov. Tako da... še zmeraj je kaj zaporihtati, ne? V bistvu, pa rihtati, veš kaj, veliko več kot drugo, minimo. Kumi